Pozdravljeni! V tem zadnjem briefingu se bom v prvi točki posvetil tisti burleski, ki smo jo videli v Q3. Namreč meni osebno je nepomljivo, kako so lahko tako profesionalne ekipe, za katere se imajo ekipe Formule 1, tako bom rekel nespretne, da pri šestih minutah, dobrih šestih minutah časa, ki so jih imeli za zadnji poizkus, čakajo na zadnji trenutek, seveda, da bojo šli ven v gruči bolidov, da se bojo eden drugega povlekli po ravninah, vse v redu, no, da čakajo do zadnjega trenutka in da ne znajo predvideti, da bo njihov ogrevalni krog pač prepočasen. Da se niso znali zmeniti, kdo bo prvi v vrsti, je nekako logično, a nekomu v ekipi bi se lahko posvetilo, da so pač prepočasni njihovi bolidi in jim lepo svetovali, naj za Boga že vozijo malce hitreje. A vseeno to od ekipe Formule 1 sam ne pričakujem, da se kaj takega sploh lahko zgodi, kot nisem pričakoval podobno amaterskega obnašanja od Ferrarija na veliki nagradi Monaka. Namreč razlika med profesionalcem in amaterjem je v bistvu ena sama. Oba točno vesta, kaj lahko naredita, s to razliko, da profesionalec točno ve, česa ne sme narediti. In to smo videli danes na progi. A poglejmo tudi malce tiste bolj svetle strani teh kvalifikacij. Namreč izjemno majhne razlike med bolidi Formule 1. Bili so sorazmerno skupaj in to na progi, katera je izjemno hitra. Lepo za Formulo 1. Še en dokaz, da razlike med bolidi so minimalne. Izjemno dobra predstava za tovarniško ekipo Renaulta, a pri njih bom raje tiho do konca dirke, kajti videli smo v tej sezoni, da se jim lahko zgodi še marsikaj. Razlika med Ferrarijem in Mercedesom je po mojem mnenju minimalna, kajti Lewis Hamilton v tistem svojem edinem hitrem poizkusu imel pred seboj Kimija Raikkonena, kateri je tik pred njim zdrsnil s proge na paraboliki. Dvignil je verjetno Lewis tudi malce nogo s plina, ko je to videl in to je bilo zadosti za tistih nekaj stotink. A vseeno, če pogledamo ritem, vidimo, da naj bi bil Mercedes malce hitrejši od Ferrarija. Tista desetinka, na splošno izračunano, je po mojem osebnem mnenju premalo, da bi to nagnilo mnenje na eno ali drugo stran. Tisti, ki se mi zdi od teh vodilnih, bom rekel, najbolj zadihan, je Sebastian Vettel. V tistem svojem prvem poizkusu je na paraboliki praktično zdrsnil iz proge dol. Šel je po mojem videnju vsemi štirimi kolesi izven proge, videli bomo, kaj bojo odločili komisari, a vseeno to ni tisto, kar je podobno njemu. Nekako resno izgublja tisto svojo prednost, tisti njegov status prvega voznika, treba mu pokazati več jeze in več volje do zmage, ukolikor bo hotel res ta status obdržati še naprej. Lepa predstava tudi pri McLarenu, a kot sem povedal, še zmeraj se kaže tista boljša forma Renaulta vsaj na papirju. Govorim seveda vsaj na papirju, to je bilo moje videnje že od začetka sezone, ko je bila predstavitev bolidov. Vseeno pri McLarenu so enkratni pri doseganju cilju, pri Renaultu, kot sem že omenil, se jim dogaja nekaj, kar človek hmalo ne more verjeti. Od ostalih bi rad poudaril izjemno dobre kvalifikacije Lensa Strola. Bil je v prvi seterici na progi, kjer je pomemben tisti občutek voznika, ne toliko tehnika, ampak tisti goli občutek za hitrost. Vreme danes je bilo sorazmeroma sončno in rahlo topleje od tistega, kar smo videli na prostih treningih, kar je bila rahla pomoč Ferrariju, Mercedesu po mojem to ni preveč škodovalo. A kar smo videli tudi na prostih treningih, tisto pomankanje izkušenj na tisti medium pneumatiki zna biti ključnega pomena. Tudi to, da smo videli pri Ferrariju prvi poizkus v Q1 na tisti srednji pneumatiki, medium, z rumenim napisom, da nekako vedeti, da so jim ostale med prostimi treningi, da niso porabili vseh.
videli, kaj bo, bomo, kaj bo na dirki. Nekateri celo pričakujejo dvojni postanek Ferrarija na veliki nagradi Italije v primerjavi s tistimi enim samim od konkurence. Seveda, Max Verstappen bo začel v ozadju, a to ni, bom rekel, nekaj, kar lahko definitivno njega izloči iz boja. Videli smo v sezoni 2017, seveda drugačni bolidi z drugačnim konceptom, kako so Red Bulli, kljub temu, ker so bili kaznovani zaradi menjave pogonskih sklopov, imeli v deževni Monzi prekleto dobro dirko. Pričakujem srdit boj za zmago, kjer Charlesu Leclercu ne bo lahka. Bo bistveno teže, kot smo videli pred tednom dni v Belgiji, prvič zato, ker so bolj blizu, drugič zato, ker po mojem mnenju Lewis Hamilton ima tisto željo zmagati v Monzi. Navijači so bili seveda veseli tega pole positiona Charlesa Leclerca, a način, ko ga je dosegel, mislim, da je tudi sam pričakoval kaj boljšega od vsega cirkusa Formule 1. Vidimo se 15 minut pred tretjo uro na Facebook strani Bagersway, ker bom v streamingu tudi prenašal komentar dirke, drugače pa bo sledil tisti pravi komentar takoj po dirki na YouTube kanalu. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.